Prijeten pozdrav tudi danes, dragi gledalke in gledalci. Da je vsaka bolezen posledica nekega neravnovesja v telesu, spoznavamo v naših oddajah z različnimi gosti. Včeraj sem napovedala, da bomo danes spoznali skalarno terapijo. Kako deluje, kakšna je, pa nam bo povedala naša gostja, to je Špela, ki je tudi svetovalka na Kozmiki. Špela, lep pozdrav, danes so malce drugačni vlogi. Lepo pozdravljeni. Takšna drugačna vloga, ne? Ja, malce drugače. Ja, nisem voditeljica, tokrat sem gostja. Tako da super. Drugače, ne, torej, dragi gledalke in gledalci, lahko vidite, ne, ko Špela tudi svetuje, ima tako lahko rečeva kar urno terapijo, ne, preko televizije. Za tiste, ki mogoče nimajo možnosti. Za tiste, ki seveda želite, za tiste, ki želijo izboljšati svoje življenje, ima fizične težave in tako naprej, skalarna energija deluje zelo močno in zelo pozitivno, so zelo pozitivni učinki, tako da se lahko pokličete vsi, kadarkoli želite, kadarkoli me vidite, me lahko pokličete na oddajo, tako da naredimo potem skalarno terapijo in izboljšamo počutje. Ja, ampak danes, ne, si takole v drugačni vlogi, ne, kaj ti tudi mene zanima, ne, kako deluje sploh skalarna terapija in kaj to je. Namreč vidimo, pač mogoče samo zaznamo, ne, nekateri ne poslušajo ravno celo uro, ne, in me zdaj res zanima, kaj sploh skalarna terapija je. Ja, tako, jaz delam skalar pransko terapijo, kar pomeni, da usklajeno delujeta dve energiji. Skalarna energija in pa pranska energija. Ne? Aha, sta dve različni stvari. Dve različni stvari. Ne? Pranska energija prane v bistvu vse okrog nas. Yeah. Dobimo jo z narave, sonca, vse okrog, se pravi, je zemeljska. Ne? Medtem ko skalarna energija pa prihaja iz nekega, neke druge dimenzije, iz etra, lahko bi rekli, da je v bistvu skalarna energija iz tistega začetka. Aha. Preden se je vse skupaj začelo. Ne? Izhaja iz tega, je pa seveda tudi prisotna. In prani daje moč, usmeritev in tako so potem učinki še močnejši in boljši. Če pravilno razumem, torej v bistvu gre sicer za neko staro metodo, ampak je pa zdaj, kar se tiče samega zdravja, lahko rečemo bolj nova zdravilna frekvenca, ne? Ampak v bistvu je že Nikola Tesla v njej govoril. Ja, ne? Ja, tako je. Skalar pranskih terapevtov v Sloveniji ni veliko. Jih je v bistvu zelo malo peščica, tako da je to dokaj nova, a ne, stvar. Je pa res, da je bila poznana že v 18. stoletju, se je govorilo o skalarni energiji, tudi Nikola Tesla jo je nekako iznašel oziroma ugotovil, da obstaja, pa potem tudi Albert Einstein, tako naprej, tako da se vrstijo neki zapisi o skalarni energiji, vendar pa nažalost ni zares potem to vse skupaj prišlo do luči, se pravi, je to vse potem bilo nekoliko bolj pozabljeno, ampak sedaj zopet prihaja na površje. Zanimivo. Torej, predvidevam, ne, če prihaja torej vse to iz univerzuma do nas, a je potrebno odpreti kakšno čakro, jaz bi si predstavljala, ne vem, koronsko, ne, da je potrebno toliko... Ja, ne. Ne, ni potrebno. Ne, ni potrebno, ker čakre delujejo na pranskem nivoju. Ne. To pomeni, da v bistvu deluje prana skozi njih, skalarna energija pa je energija, ki je nad tem. Se pravi, nekoliko večja, širša in ni treba nobene čakre odpreti, a ne, s tem, ko se dela, terapija, se avtomatsko lahko odpre vse čakre. Drugače pa vsi ljudje lahko čutimo skalarno energijo, to je zelo zanimivo. No? Ampak kako? Imamo cone. 7 con nad glavo, tako da zadi. Ne, to so čakre. Čakre, ja? To so čakre. Imamo pa še skalarne cone nad glavo, nekaj centimetrov od telesa, tako da zadaj, na dlaneh oziroma nad dlanmi. Potem je spodaj pod korensko čakro, stopala, popek, srce. So takole te cone in v bistvu z vdihom, ko vdihnemo mi zrak, kisik, vdihnemo tudi skalarno energijo. Tako da to je povsod. Povsod prisotno in tako v hrani, zdravilih, kjerkoli. No? Razumem, ampak kako pa bi lahko to jaz čutila, če mogoče, ne vem, nisem pozorna na to oziroma zdaj slišim prvič. Ali je to kakšna metoda, ki bi se morala naučiti ali je ti s pomočjo... svojo pomočjo odpreš, kako je s tem? Seveda je odvisno od samozavedanja človeka, ne? Od tega, koliko se ukvarja sam s seboj, koliko je pripravljen rasti in tako naprej. Ne? Ker vseeno skalarna energija je energija, ki prihaja do skoraj. Ne? Energija, ki nekako je prisotna, ampak je od nekje v zadaj, ne? Se pravi pred stvarjenjem, iz neke ničelne točke in je povezana s svetlobo in tudi z duhovnostjo. Tako da se potem
poznano, kadar človek veliko dela na sebi, kadar zres želi spremembe, želi boljše življenje, zboljšati svoje življenje, pustiti neke stare zamere, vzorce, se potem dogaja, da je pozoren tudi na naravo, na cel sistem. Vedno več stvari je skladnih, jasnih, potem in tako z naravo in z ljudmi in vse skupaj se potem sklada. No? Tako da tudi skalarna energija kot del okolja potem postane del nas, ker v bistvu je tudi v nas samih. No, ampak terapevti, torej, ki delate skalarno energijo, delate preko tako imenovanih zon? Kako skalarno pa je to? Ja. To je tako, da v bistvu, ko se vdihne, se ne vdihne samo kisik in prana, ampak se vdihne tudi skalarna energija. In v cono v bistvu se vdihne in potem z izdihom to deluje. Zato včasih, ko takole dihamo, no, ko delamo terapijo, ne, pomembno je seveda, da sedimo ravno, da se zavedamo vseh con, a ne, se to lahko v bistvu vsak izmed nas poskusi. Z vdihom v bistvu vdihniti kisik, prano in pa tudi skalarno energijo. Aha, pa se jo moramo zavedati, torej miselni proces v bistvu pri tem že naredimo. Kako pa potem terapevt pri tem pomaga? Ja, vsekakor pomaga pri tem, da je pretok boljši, ne? Energija lažje teče, bolje teče. Seveda včasih, ko smo v nekem, kako bi rekla, v nekem krogu, začaranem krogu, si želimo spremembe, si želimo nekako naprej, ampak sami težko naredimo ta korak. Ne? Res je, In tukaj potem prijemo terapevti, tukaj mi pomagamo s temi silnicami narave, z pogovorom in tako naprej, da se stvari potem lažje naprej razpletejo. Pa ne samo to, tudi fizične bolezni se potem zelo lepo. Ne? No, ko si omenila fizične bolezni, pač, ko sem zdaj malce raziskovala tole temo, ne, sem prebrala, da naj bi ta terapija učinkovala torej neposredno na celice, ne, spodbujala detoksikacijo, izboljšala celo prevodnost celičnih membran, potem piše, pripomogla k zdravljenju najrazličnejših tudi težkih bolezni, to bom potem še nekaj vprašala, ne, potem pomagala zaščititi poškodbe DNK, zavirala staranje. Mislim, te zapisi, ki jih zdaj berem, so tako, kar se tiče klejmov, so zelo težki. Ne. Postavila sem potem vprašanje, v kolikšni meri je potem res lahko učinkovita pri težkih boleznih. Kako to deluje? Jaz bi rada najprej razložila ta pojem težkosti. Ne? Veliko teže si zares lahko dodamo sami. Strahovi, omejitve, recimo, ko nastopi neka bolezen, takoj potegne za sabo še vse ostalo. Ne? In okolje, ne, je zaskrbljeno in mi smo zaskrbljeni, imamo občutek, to je neozdravljiva bolezen. Že takoj, ko si rečemo samo to, da je bolezen neozdravljiva, težko ozdravljiva, to nekako pritegnemo, to verjamemo. Ne. Tako da mislim, da je treba najprej spremeniti to mišljenje, da v bistvu vse stvari dajo spremeniti in da lahko naredimo en korak naprej, da je to vse možno. Ne. Tako da načeloma je lahko neka teža bolezen enako lahko zdravljiva, kot pa neka lažja. Ne? Če seveda to znamo sprocesirati tudi sami. Smo imeli gosta, ki je bil tako zelo težko bolan, pa je pač razlagal tudi o tem miselnem procesu, kako je šel skozi zdravljenje, tako da gledalci, če nas redno spremljate, so bili že lahko del te zgodbe, ki si jo tudi sedaj omenila. Torej, kako pa potem še to deluje na ostale bolezni? Pač kaj pridobijo gledalci, če imajo različne bolezni? Ja, takole je, no. Skalarna energija oziroma skalar paranska tehnika nekako ne vpliva samo na duhovno, na energijsko, na zavedanje, ne, na povezanost s seboj, ampak tudi na fizično telo. Kar pomeni, da deluje na celice oziroma še niže od celic, še niže od atomov, tako da prijemo zares do tiste najosnovnejšega gradnika, ne, energijskega. In tam se potem zapisi nekako popravijo, ker skalarna energija konec koncev je energija stvarjenja. Ne. In tako lahko potem popravimo tudi fizične stvari in s tem ozdravimo tudi težje bolezni. Ne? To pomeni, da lahko ozdravimo tudi raka, lahko ozdravimo nevrološke bolezni, po kapi in tako naprej. Res kakšne take težke, ki veljajo za neozdravljive. Tako da to vse, kar zanimivo. Potem sem v bistvu videla, da se priporoča ljudem z demenco, pa pri težavah s spominom, celo hladnih rokah in nogah. Poglej, moje roke tako. So hladne. Bo naredila eno terapijo na koncu. Zato sem videla, ne, da pri hladnih rokah pa lahko preizkusila. Lahko je zdaj tukaj z demenco, ne, namreč vidimo, da je to vedno večji problem, pač, oziroma bo že kar del nas. Ne.
Kako ta terapija pomaga pri teh stvarih, pa pri težavah s spominom? Ja, gre za del skalarne terapije, skalar pranske terapije, za nevroterapijo, ne? Kar pomeni, da je mogoče sam potek terapije malce drugačen, pa kljub temu učinkovita. Ne? Uh-huh. Naredi se pa tako, zdaj veljajo ti nevroni, možganske celice in živci, kar je poškodovano, da se ne da več popraviti. Ne? Ampak uh-huh. ni tako. Ne, skalarno energijo se potem spodbudi tiste matične celice, tiste celice, ki še nimajo nekih zapisov, kaj točno morajo početi, ne? In nastane v tisto, kar se potrebuje. Uh-huh. Tako da lahko nastanejo nove povezave, nove celice dejansko in to začne lepo vse skupaj delovati. Aha, kako pa potem pri rokah? Aha, lahko narediva. Ja, dejva z veseljem. Lahko dve minutki. Prav, pa lahko še zraven. Okay. Lahko kaj govori zraven, da ne bo tišine ali kako? Uh-huh. Ali se potrebuje skoncentrirati? Lahko pa se ti tudi osredotočiš na to, da se stvari popravijo na svoje roke, da že res tako v mislih, na roke, pa noge, srce, pa boš povedala, kako ti je, prav? Aha, torej zdaj se fokusiram ja na roke, pa na noge. Bi morala torej občutiti to energijo? Lahko pa mi zraven govoriš, kaj delaš, zato da bodo gledalci tudi pač vedeli in da ne bo tišine. Ja. Najprej bom jaz zdaj počistila auro. Aja. Tako da zdaj lahko, da bojo kakšne spremembe, ni pa nujno. Ne? To je zelo odvisno. Zelo odvisno, zdaj nekateri pričakujejo zelo veliko. Pa se potem ne zgodi tako veliko, ampak so potem spremembe velike. Da, jaz sem čisto brez pričakovanj. Ja, super. Ja, verjetno se težje skoncentriram, ker samo razmišljam, da ne bo tišine. Ker to je za gledalce lahko mučno. Ne, se bojo povedali, kaj se dogaja. Takole, no, aura je vseeno tisto, kar je okrog nas, ne, in to pogosto potem vpliva na to, kako se počutimo. In tudi pri tebi, Mojca, ne, vidim, da je aura kar precej v bistvu umazana. No. Imaš kar veliko stvari na sebi. Sicer vse to ni nič hudega, ne, ni čist nič hudega, vse ok, pač normalno je to, sploh, ko se ukvarjaš tudi s tako, ko imaš tako službo in vsekakor to, ko te ljudje gledajo, velik pritisk na auro. Ne? Jaz sem nekaj druga ugotovila, ne? Da pač tukaj prihajajo ljudje, ki imajo zelo, mislim, zelo dosti delajo tudi na energijah. Ne? In čeprav se zdi takole včasih polurni pogovor, kaj pa je to? Včasih sem, po pravici povem, ižeta. In potem mi vsak reče, ne? Ja, pač to so energije, to se dela tudi gost, mogoče kdaj tako želi, ja. Ne? Da sem tudi jaz dobra, v oddaji, ne, in se pač tukaj vse te energije prepletajo in je to pač mi je bilo nepoznano. Kako pa se roke? V redu. Ja, se dogaja, ne, se dogaja. Jaz veliko krat oddaja tudi potem povdarjam, kako vse skupaj povezano. Ne. In bi rada bila še to, naprimer, razlika med skalarno pa pransko energijo je tudi ta, da prana se zamaže. Prana? Prana se zamaže, bioenergija, či. Zgublja tudi svojo moč, lahko se zamaže, se pravi, z okolja, drugih ljudi in tako naprej. Ne? S tem, ko skalarna, pa se ne. A ti čutiš auro ali jo tudi vidiš? Vidim in čutim. Res? Zdaj, odvisno. No? Včasih se pojavi samo od sebe. Tako da jaz na to v bistvu nimam vpliva. Ali bom jaz to videla ali se čutila, se pa pokaže potem v barvah, v svetlobi. In tudi pri tebi se vidi, no? A res? Res. Lahko vprašam sem, kaj pa to delaš z roko? To gre takole. Jaz v bistvu dobim skozi cone, dobim energijo. In zdaj kar lepo močno teče, znači čisto mravljinčasta, tako da lahko, da boš malo utrujena potem, ampak nič hudega, ne nič hudega, ker bo potem boljše. Razumem. Potem bo boljše, ne? Dobim energijo skozi te cone, jo vdihnem, naredim tudi sebi zaščito in tem zaščito in tako naprej, ne, da smo obe v nekem svojem oblaku, lahko bi tako rekla. In v bistvu z rokami, tako da se mi naredijo energijske nitke in pridem do tebe in počistim stvar. A res? Tako da se v bistvu ne dotikava. Ne. Ja. In včasih res takole zgleda smešno in zanimivo, ko nekaj mahamo po zraku in delamo, ampak dejansko to so neke silnice. Ne? Mislim, ja, verjetno je to pač smešno za tistega, ki te stvari ne pozna in samo pač po televiziji preklopi, pogleda, kaj pa spet mahajo. Ne? Kaj pa mahajo, to je zelo pogosto. Ja, seveda, ne. Če bi se pa v bistvu malce poglobili, pa potem vidimo, zakaj gre. Ne? Sej, dejansko v bistvu nisi edina, ne. Aha, mravljince po nogi. Okay. Moram ti povedati, da se ti kar veliko čisti, no. Kar veliko. Ni boš povdaj. V redu. Ne, se ne sploh ne skrivam stvari. Pač ne, se ne gre za to, ampak enostavno pač vse stvari naberajo in nič hud, vse ni nič slabega. Ja, vse, ok,
ampak sem zelo vesela, da gre, da teče. Ker včasih pride tudi do tega, da pa kdo blokira stvar. Mogoče se težko sprosti, ni čist prepričan, če je to v redu, če je to ok. In potem res tudi se energijsko to čuti. Dejansko pa se lahko tale terapija izvaja tudi nadaljavo. Tako je. Pa tudi bioenergetiki delajo nadaljavo. Tudi imeli smo gosta, ki je govoril prav o tem. Ali mi lahko poveš, ali idemo o tem? Ne. Če mi lahko poveš, kako pa potem, ko te gosti pokličejo. Naprimer, kaj pa zdaj delaš? Samo primerila sem. V redu. Kaj se potem z njimi dogaja? Kako je tako, se morajo verjetno skoncentrirati? A ti si že gotova? Ja, zdaj smo naredili res eno tako hitro. Lahko pa potem še kaj ponoviva, tako da bo. Ja, skalarna energija deluje nadaljavo. Deluje nadaljavo, kot sem rekla, tudi ne izgublja svoje moči skozi kovino, ko gre čez celice in tako naprej. Ne izgublja na moči in se ne zamaže. In zato je zelo, zelo fajn. Zelo dobra tehnika. Tako za terapevta, kot za tistega, ki terapijo prejema. Hkrati pa tudi zelo močna in so zdravitve zelo hitre. Tako da potuje lahko tudi skozi čas. To se mogoče res sliši malo nenavadno. Mi smo imeli oddajo potovanje skozi čas. No, super, super. Super. In tudi vsekakor vse te zadeve nepojasnene, se dogajajo na tej ravni. Na tej ravni se pravi telepatija in tako naprej. Tudi to je lahko del skalarne energije. Ali lahko mogoče razložiš, kakšna pa je razlika mogoče bioenergije, bioterapevta, tam se, ja. Lahko. Bioenergija je prana, energija, ki je tukaj, ki seveda je zelo učinkovita, zelo dobra, življenjska energija. Medtem, ko skalarna energija, tako kot sem že omenila, pa je energija, ki prihaja iz etra, prihaja iz tiste ničelne točke. Kako bi rekla, lahko je to most povezava z duhovnim, zares s tistim zadej, kar je. Ni je v vesolju, ampak zatem, pred začetkom vesolja je obstajala. In je v bistvu življenjska energija, energija stvarjenja. Tako da je povsod okrog nas, mi jo imamo, povsod tudi zdravilih je. Tako da tudi zdravila, mislim, težko je ločiti zdaj neko, ne vem, duhovnost od nekega praktičnega. Tako da jaz upam, da bo kmalo tudi to začelo vse skupaj bolj skladno delovati. Da se bo dalo tako zdravila, ker vsebujejo skalarno energijo, kakor tudi terapije, ko se takole izvajajo. Zanimivo. Mislim, včasih kakšne stvari ne poznaš, seveda vidiš, kako delujejo, ampak potem pa te zanima, kako dejansko pa res lahko vpliva na daljavo. Ali je potrebno človeka tudi slišati ali je dosti samo zaznati preko vibracije glasu? Samo zaznati. Ni treba, da z glasom, ni potreben glas, prav tako ni potreben nek stik, kontakt. Potrebno pa je, da veš, kam greš. Da veš, kje je tisti cilj, recimo, kdo je to, pa seveda tudi dovoljenje osebe. Če oseba ne želi, jaz se ne vtikam v energije, če nekdo ne želi. Če greva, naprimer, konkretno na primer, lahko sama tudi izpostaviš, mogoče tam, kjer imaš največ izkušenj, naprimer, če sem preomenila težave s spominom, koliko terapij bi bilo potrebno? Ja, takole, včasih so spremembe lahko hipne, kar pomeni v trenutku. Ena terapija, stvari se uredijo. Včasih pa je potrebno več. Zelo odvisno je tudi od tega, kakšno je stanje. To je prva stvar. Kako močne so poškodbe. Druga stvar je, koliko je človek ozaveščen samo v sebi, koliko je zares pripravljen spustiti neke stvari, ki ga omejujejo, ali pa se zares soočiti z zdravljenjem kot sami. Tudi to zna biti težava. Včasih se nekdo pokrije, pa sem bogi, nočem naprej, groza me, ne bo mi ratalo. Tudi to je. Tako da je zelo, zelo odvisno. Jaz osebno bi priporočala vsaj 3 terapije, zato da se zares naredi en večji korak naprej. Da res premaknemo, tako mentalno, duhovno, čustveno in tudi fizično. A to pomeni zapored, ne vem, v roku enega dneva ali se lahko počaka? Lahko se počaka. Lahko se počaka. Dobro je, da se počaka. Torej, glede na to, da vsi gledalci realno gledamo, tudi imeli smo klice v studio, ki povedo, pogledajte, ne morem si privoščiti terapij,
tudi ne, nimam avta, starejši ljudje tudi ne gredo kamorkoli, ne? Zato pa si potem tudi ti takole na televiziji, torej tisti, ki ste se nam morda ravno kar pridružili, Špela je tudi svetovalka na Kozmike in jo lahko vidite, ima tudi, tudi ne bom rekel svoje, ja, svojo oddajo, ampak bolj lahko rečemo terapijo, ne, preko televizije. Zelo dobro ti, ne, gre, glede na to, da nisi voditeljica, pa moraš takole. Hvala. Ja, le, ni enostavno, ne, če pogledam, ampak je pa res, da je drugače, ker je to tvoja tema, ki jo poznaš, ki jo obvladaš, ne, in potem lažje tudi govoriš o njej. Enostavno, jaz, ko prijem za tale, za to mizico, no, ko mamo dajo, ne, nekako niti ne razmišljam kaj veliko o tem, kako bo, kaj bo, kaj se bo dogajalo, ampak kar prihajajo besede same. Tako da veliko sploh ni mojega. Veliko se stvari kar dogaja, da kar začnem govoriti, ko ne razmišljam toliko veliko o tem. Seveda si prej pripravim temo, kaj se pogovorilo in tako naprej, ampak se zgodi nek drug svet, no? Nekaj drugega pride zraven in se začne dogajati. Ja, ker verjetno vzameš kot osebno terapijo, čeprav gledalce pač ne vidiš, kot da bi imela koga. Tako. Ne? In, ja, in je potem domače in vstup. Torej, zdaj, če nas gledalci gledajo. V drugem delu oddaje bo Špela samo nadaljevala in lahko jo boste tudi poklicali. Kaj pridobijo, torej oni te bodo poklicali, deva poveda še za kakšne primere mogoče, da si zdaj lahko predstavljajo, zakaj pa se jim mogoče splača počakati na drugi del oddaje, kaj se bo zgodilo, torej s kakšnimi problemi lahko pridejo? Ja, kakršnikoli problemi, ne? Jaz se sicer ne strašam nobene zadeve. Je pa tako, no, izvajam tudi cancer terapijo, se pravi za raka, potem za res težje ozdravljive bolezne, ne, take, ki nekako, ali pa ko se že dolgo časa ne premaknejo stvari naprej. Predvsem pa, ko delam skalarno energijo, skalar pransko tehniko, je res, da se poveže celota. Človek postane nekoliko bolj zaveden samega sebe, bolj se zaveda, bolj je povezan v celoto, se pravi nerazdvojen, bolj je povezan z gorej, spodaj in enostavno tudi fizične stvari se uredijo. Ne? Tako da lahko vplivamo energijsko, na duhovno, na čustveno, na mentalno in seveda tudi potem na fizično. Ne? Tako da kakršnekoli resnejše bolezni, kakršnekoli težave, ljubezni, finance in tako naprej se da. Ne? Se da stvari premakniti. Rešim, tudi jaz sem imela že izkušnjo, tudi takole, ko smo delali nadaljavo, ne? Ne pa nekih osebnih terapijah, nadaljavo, da so se tudi že rakavi bolniki potem, da se je stvari izboljšali, da so se pozdravili v bistvu, ne? Kar je zame zelo, zelo, mislim, fajn. Sem zelo vesela tega. Ne? Ja, ko takole, pač dejstvo je, da tega ne vidimo, ne? In to smo v dajah tudi govorili, potem kar mislimo, da tega ni, ne? Tako. Ampak tako. Ja, vse vemo, da deluje, kot sem uvodoma omenila, tudi na sami energiji. Prej si omenila sama zdravila, ne? Pa, me samo zanima, kako pa lahko s to terapijo dosežemo, mogoče da za kakšen glavobol, pa za karkoli ne vzamemo zdravila. Aha, da si lahko sami pomagamo. Ali pa ti, ne? Ja, ja. Da se, ne? Neuroterapija, skalar pranska neuroterapija, kot neka veja terapije, ne? Skalarne, se vsekakor ukvarja s tem. Se pravi, na malce drugačen način, malce drugačna tehnika, pa vendar zelo učinkovita, glavobol, sprosti se, ne? Ogromno, ogromno, in to pa jaz tudi vedno podarjam na dajah, pa zares lahko naredimo sami. Kako? To bi tudi jaz rada izvedela. Ja, zdaj, najprej prva stvar je to, da poznamo čakre, ne? Ja. Glava, kronska čakra, čelna čakra, ažna čakra, katere so barve. In potem recimo vijolična, indigo barva, a ne? Oranžna. Oranžna je še potem spodaj, a ne? Že spolna čakra. Tako da smo pozorili na te barve, da se umirimo, da znamo dihati, da znamo predihavati. Takole, a ne? Gre kronska čakra, potem imamo ažno. Sicer tukaj je malo manj pravno terapevti, jih ločimo še malce več čakr, pa vendar, a ne? So tukaj glavne čakre. In kakšne so vaje, da potem sami si lahko pomagamo, o tem govorim jaz ogromno, tudi v oddajah. Res je, ja. S čim si lahko, ker je tudi moj namen, ne, da lahko čim več, kako bi rekla, v čim večji masi se stvari zares spremenijo. Ne, da lahko si res sami tudi pomagamo, da nismo mi tukaj samo zato, da pomagamo drugim, ampak da ljudje si sami zares pomagajo. Veš, čim sem si jaz pomagala, ne, če je tudi za oddaje, ne, takole, ja, sem si prav dala vaše oddaje, svetovalcev Kozmike, in pač poslušam, kaj govorite, ker dejansko potem jih daj olajša. Pa, ne vem, zadnjič ste govorili o lemurskih žarkih, pa potem o čakrah, ne? In mi ni potrebno za točno tisti del kakšne knjige, na primer, prebrati, ne? Ker slišiš avtomatsko in to lahko vzameš kot osebno terapijo, ne? Ker dejansko v bistvu poučujete, ne, svetovalce. Ja, tudi moj namen je, ne, tak.
moj namen ni zdaj neka odvisnost, da bi bili ljudje odvisni od mene, od mojih terapij, da me potrebujejo. Seveda sem pripravljena pomagati, ampak tisti končni namen pa je, da ljudje spoznajo, da vidijo, da se osvetli stvar, ne? Da si znajo sami zares pomagati in tudi sami raz, ker vedno pa nas ni na voljo. Ne? Yeah. Smo, ko smo, in to smo v oddajah, ko smo prisotni, nas lahko kadarkoli pač zares kontaktirajo ljudje s kakršnimi koli težavami, ko pa nas ni, pa je res tisto, ko se morajo sama ne pomagati. Res je, kako pa lahko dobimo več energije, za konec, ne, če mi lahko samo poveš, in zaščitimo tudi svoje energijsko polje. Tako, rada bi nek praktičen primer tudi za gledalce. Razumem. Ogromno energije lahko zares črpamo iz zemlje, iz vode. No, to mi pove, kako? No, to je tudi neka stvar, ko je velikrat v oddajah, da zares se prizemljimo, da čutimo moč. Miselno spet, ne? Miselno spet, ja. Spet miselno. Druga stvar je knajpanje, je zelo, zelo fajn. Knajpanje, knajpanje, ja? Hladna pa topla voda, ne, izmenično. Zato, ker nas stisne, ker nas prizemlji, ker nas v bistvu dobro sedno stresni. Ne? In smo bolj v sebi, bolj povezani s sabo, ne plavamo nekje okrog. Ne? Tako da potem imamo recimo tudi za takole česa, ne? Kadar nas je strah, kadar imamo občutek, da nismo dovolj močni. Je treba stisniti popak, stisniti trebušne mišice in v bistvu jaz osebno, to je čist moja, ne, se predstavljam, kot da je takole laser iz popka, veste, da se takole, ne, in imaš v bistvu zelo veliko moči se s tem pridobi. Ne. Kakšno pa si predstavljaš svetlobo? Jaz, svetlo ali jaz si predstavljam barve čakar. Aha. Takšne tudi svetlobe. Ne. Se pravi, takole imamo, ne, se pravi, za popkovno čakro, ki je takole vmes med oranžo pa rumeno, ne, zelena je potem gor že srčna, si v bistvu te odtenke. Aha. Ampak to je zelo lepo, toplo, nežno. Ne. Razumem. Da v bistvu gre vse okrog, si vrse okrog. Ker na ta način potem, kako bi rekla, to se začuti, ne? Vse se začuti, tudi ko je oseba prisotna, ko stopi v prostor, ni nujno, da je nekdo tako pozoren na to, ampak se začuti. Ne? Topla in neprijetna energija človeka tako, mogoče. Kakšna energija, tudi kakšna je mogoče notranja moč osebe. Samo, da si povem, torej, predstavljam si iz popka to energijo in jo pač razprostrem. Tako, ne da jo razpršim, ampak, da ostane tvoja, ampak je vse okrog po celem prostoru. To pa, da smo spodaj prizemljeni, tudi kakšen glavobol, neko si prej omenila, da si z mislimi, zares gremo dol in v bistvu to bolečino in vse, kar je, pošljemo dol. Ali pa zaprašamo, kaj je tisto, zakaj me boli glava, ne? Kaj je vzrok. Včasih pozabljamo na to, da so mogoče odgovori precej bolj enostavni, kot mislimo. Pa ni potrebno, takoj poseči po kakšnem zdravilu, ne? Ampak prvo, ampak v tistem trenutku pa res, ne, se moraš biti tako močana, da prideš do tega, ne, da pa lahko miselno hitro kaj sprovedemo. Ne. Ja. Pa šla te, mislim, tako sem rekla, vidiš, moje roke so tople zdaj. Super. Tako pa se počutijo. V redu. Nisem utrujena, si rekla, da bom utrujena. Ne, mislim, vse to ni tista utrujenost težka. To je taka, tako mehak si, no. Ja. Špela, zdaj pa samo še tole poveva. Gledalci te bodo lahko zdaj pač videli tudi v drugem delu oddaje. Tvoja telefonska številka je 0909063. Sem si zapomnila, evo. 0909063 bo zdaj telefonska številka Špele, ki jo boste lahko tudi dobili v drugem delu oddaje. Tako. Ja, govorila pa boš, ne, o tej skalarno-prani terapiji. Tako. Pa verjetno še dala kakšen nasvet našim gledalcem. Tako. Tako da vabljeni vsi, ki imate vprašanja, da pokličete, da mi zastavite vprašanja, jaz bom zdaj res pol ure časa namenila temu, da se naredi nekaj praktičnega tudi na to temo, tako da vabim vsi skupaj, da pokličete in da pogledate. Zdaj bo drugi del oddaje, tako da Špela, ti izvoli, ker si gostja, ti še dan kozarci, vode, da si tudi ti nabereš energije. Hvala, ne? Lepa. Hvala tudi vam, dragi gledalke in gledalci, da ste nas takole gledali. Zdaj pa predajam besedo Špeli, ki pa vas bo popeljala v drugi del oddaje. Čez nekaj trenutkov. Točno tako. Thank you.
Takole, dober dan, ponovno sem z vami, sedaj tokrat malce drugače, pa vendar telefonska številka za klic 0906363 je telefonska številka, preko katere se lahko pogovorite z menoj. Malce prej smo imeli z Mojco pogovor, da sem malo povedala o skalar pranski tehniki bolj teoretično. Sedaj pa je del, ko zadevo spravimo v tek, kar pomeni, da se bomo bolj praktično usmerili. Tako da vabljeni, vljudno vabljeni vsi, ki imate težave na fizičnem področju, čustvenem. Se jaz vem, da mnogi me že poznate, me spremljate tudi večkrat na teden, ne, takole, tako da veste, s čim se ukvarjam in na kakšen način stvari delujejo. Pa vendar, danes imamo prav poseben dan. Bom delala tudi nevroterapije in tudi cancer terapije. Ravno prej sva z Mojco govorili tudi o tem, da so zares težave včasih videti neozdravljive, nerešljive in tudi včasih medicina že sama potem dvigne roke nad neko težavo, pa vendar, jaz mislim, da se ne splača obupati, da se stvari dajo, če ne drugače, poskusiti. In včasih pride tako daleč, da smo, kako bi rekla, primorani, prisiljeni spusti določene stvari, da se potem zares spremenijo. Tako da vabljeni, 0906363, telefonska številka za klic v studio in seveda tudi pogovor z menoj. Bom pa naredila kar nekaj terapij, morda bodo celo nekoliko daljše kot ponavadi, tako da imate odlično priložnost, da si naredite danes tole terapijo. Torej, 0906363 je telefonska številka za klic v studio. Skalarna energija, ja, kot sem omenila, je tista energija, lahko bi rekla tudi celo božanska energija, ne? Energija, ki je nad, oziroma težko rečemo nad, pod, okrog, ampak je pred, mogoče pred začetkom stvarjenja, tisti prostor, veste, ko je nekako najbolj ničelni vakum. Dobar dan. Dobar dan, tu pa Gretica pri telefonu špela. Pozdravljeni, kar izvolite. Jaz bi pa rada, da meni mojo glavo, jaz imam nenormalne glave, bole pa migrene, da mi to pregledate. Aha. No, super, super, da se poklicala, da bom naredila tudi njuno terapijo. Daj ti povedati, so te stvari že dlje časa prisotne? Imate te težave? Ja. Ok. Jaz se bom skor lotila terapije, bomo kar naredili tole, je pa res, da bom naredila tudi možgane, bom dala v skalarno energijo, tako da se bojo tele celice začele na novo vzpostavljati. Takole. Je pa tako, na vaši desni strani, a ne, glava, se vidi, da je, zdaj lahko, da je res tudi fizično, a ne, se vidi, da je neka taka energijska udrtina, oziroma nekoliko manjši pretok, kar pomeni tudi fizične težave. A ste imela kakšen padec? A se je kaj zgodilo na tej strani? Na vaši desni? Ja, brat mi je vrgo drvo v glavo. Ok. Koliko časa nazaj? Ja, ko sem bila otrok. A, ko ste bila otrok, ja. Ker tukaj se vidi ena taka poškodba. Oziroma, veste, težko bi rekla zdaj, da je to prav fizično še vedno prisotno, ampak vidi se pa, da ima veliko pljuv. Vas mogoče od takrat tudi boli vse bolj? Ja. Glavo bolje sem jaz bolj dobila po porodu, ker imam migreno. Ja, porod je pa itak en tak velik menik, ne, ko potem prinese tisto, kar je sploh še nekje spodaj skrito. Ja. Evo, zdaj pa kar poskusite dati pozornost na stopale, na noge. Ja. Bo tole na novo zgradile. Kako pa vam je? Kako ste? V redu.
reči, da sem kaj čutila, da popušča. Aha, ok, super. Se bova še, bom danes res naredila malce daljše terapije, pa res tako bolj usmirjena, ne? Zdaj ne grejo čez telo, mora vljeti. Ja. Tudi počitka vam primankuje. Ja, res je. Počitka vam zelo močno primankuje. Se vidim, no, da je. Ampak si boste pa mogli vzeti. Mogli si boste vzeti, ne glede na to, kaj se dogaja, kako imate obveznosti in kakšne okolje. Bo se to mogla storiti sprav zase, no? Zase. Kako ste zdaj? V redu. Ste se čisto umirila. Ja, ok. Prav. No, takole, res poskuste si res vzeti čas zase, poskuste se naspati, spočiti, ni treba imeti vse v rokah. Enostavno ni treba. Imate to, kakor si sama zadate. Okay. Lep dan vam želim. V redu. Nasvidenje, srečno. Prosim. Takole, ja, veste, prej mogoče nisem toliko poudarila tega, da včasih se bolečina že med samo terapijo umili, preneha, enostavno izgine, kar je zelo super, pri raznih glavobolih, migrenah, pa tudi pri kakšnih poškodbah, ne, ki so prisotne. In poškodbe se tudi opazijo, tako kot druge stvari, ne, se opazijo na fizičnem telesu, da so bile. Ne. Tam se vidi, da je nekoliko manjši pretok energij in potem je treba to spraviti v red. In ne bom zdaj nekaj govorila toliko o energijskem svetu, kot pa zares o tem, da smo kot celota, fizično telo, misli, čustve in tako naprej. Vse je povezano in če morda ne želite pogovor z menoj takole v živo, se lahko obrnete tudi na naše svetovalce, ki so prav tako pranoterapevti. Zdaj bo se imeli nekaj minut časa, da to storite. Kar pogledajte. Jaz že dolgo kličem na kozmiko. Najprej me je skrbila upokojitev, pa otroci so imeli ene probleme, pa še noge me bolijo. Seveda me zanima prihodno, še raje pa počistim s preteklostjo, ker potem dobim notranji mir, zadovoljstvo in si lahko uresničujem cilje, ki si si jih zadala. Že dolgo imam kronične bolečine, to je pa verjetno od tega, ker sem cel življenje trdo delal. Žena mi vedno govori, dej poklič na kozmiko, tam so strokovnjaki, na več področjih. Jaz ti pa odgovarjam, dej pusti to, to je larifari. Tudi opazil pa sem, ko žena odloži telefon, da je vedno nekako razpoložena, dobre volje, celo brunda neko pesem ali kaj, melodijo. Vedno pa pokličem isto svetovalko. Na internetu poiščem, da je dela, in jo pokličem, saj imam prijateljice, ampak vse jim ne morem zaupati. Če pa zaupam samo svetovalki, se mi zdi, kakor da sem zadržala zase. Toh časa mi je grizel ta radovednost, sem vzel telefon in poklical na kozmiko. Dobil sem prijazno svetovalko, nisem kaj dosti razlagal, kako in kaj, ona že sama vedela, kako se te stvari streže. No, najprej mi je čista čakra, jaz v stvari ne vem, kaj to je, približno, ne. In ob tem je tudi naročila, da nek delam neke vaje. Take, preproste vaje, ne. In moje bolečine, kot dnes spomladanski veter, zahvaljujoč kozmiki. Navadila sem se, da probleme rešujem sproti in se bolje počutim, ker me nič ne teži. Zdi se mi, da sem veliko bolj zadovoljna, odkar kličem na kozmiko. Ja, vsekakor vabljeni tudi tisti, ki ste morda nekoliko bolj sramežljivi oziroma ne želite pogovora v živo takole v oddajo, ampak ste raje ena na ena s svetovalcem, z nekom, ki vam bo prav tako znal pomagati. Veste, imamo kar nekaj pranoterapevtov, tudi jaz sem pranoterapevt,
skalarna deluje s prano v roko v roki, tako da tukaj bo šlo prav tako za čiščenje čakr, za čiščenje blokad, za fizične težave. Jaz vam svetujem za fizične težave, da se obrnete na Piko. Pika je pranoterapevtka, tudi yin-yang terapevtka in bo znala počistiti vaše čakre, naresti tudi na fizičnem telesu. Tako da vsi tisti, ki morda ne dobite mene v studio oziroma želite malce več zasebnosti v pogovoru, se lahko obrnete na Piko. V tem trenutku je dosegljiva na 09 0 4000, tako da tole linija, ki se sedaj odpira, ne, kar nekaj časa je ni bilo, in imate priložnost, da se z njo tudi pogovorite. Torej, Pika, 09 0 4000, pranoterapevtka, na pranski način. Veste, ona to naredi tako, ko jaz izmerim čakre, ne? Ko recimo pogledam, koliko je korenska čakra, ne? Koliko je velika moja korenska čakra, ona to isto naredi, na ta način izmeri in potem na roko počisti. Se pravi, da se neka rokovička gor in se enostavno počisti brez neke drame, tako da tole se zelo lepo potem izčistijo stvari in tudi vaše počutje je potem boljše. Lahko se potem tudi takole dela, veste, na določeni rani, bolečini in tako naprej. Tako da tukaj se da ogromno narediti in morda tudi tisti, ki ne spremljate pogosto naših oddaj, ki ne veste tako dobro, ne? Oziroma ne bom rekla, ne veste tako dobro, vsak vi dobro zase, ampak ne poznate, a ne, tega, je dobro, da se prepričate, ker to ni nek tak tabu, ni več nekaj takega, nekaj izven, bom rekla, zemeljskega, ampak so stvari tukaj in zdaj. Vsi smo povezani, vsi poznamo psihosomatske bolezni, ki so potrjene tudi z medicino. In seveda čustva lahko vplivajo na fizično telo, na fizično počutje, oziroma to je 100%. In tudi uradna medicina je to potrdila. Jaz sem komi čakam, da se bojo stvari začele prepletati in vesela sem, da se to že dogaja. Da se to že dogaja, tako da tudi tisti, ki ste skeptični, ki ne zaupate oziroma niste prepričani, kako stvar deluje, se lahko obrnete na Piko, da vam na pranski način potem počisti. Imamo pa še eno, na katero se lahko obrnete. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljeni, Špela sem z vami, kar povejte. Dobar dan, jaz bi pa rada nevroterapijo za možgane. Okay. Dajte mi povedati, kakšne imate pa težave. Ja, veste kaj, jaz imam eno tako bolezen diagnozo in mi to pomaga. Sem že vašo sodelavko klicala pa parkrat. Super. Super. Kolikrat pa ste imela terapijo? Ja, sem tako, no, enkrat na mesec, kaj sem poklicala, pa mi je bilo boljše. Vam je bilo boljše. No, super. Ja. Bova mi dve zdaj tole kar naredile, bom naredila prav za možgane. Ja. Veste, kaj se kaže? Jaz vidim tukaj tudi težavo na področju neke koncentracije, ne morete se zbrati, ne morete, veste, kot da je zelo takole razpušče, mehko je, no. Ni stabilno, trdno, konkretno. In se vidi, da včasih se ne morete spomniti tudi stvari. Ampak ne čud ga, bova tole naredili, tako da bo boljše. Kako pa je hrbtenica, oziroma živci na splošno? Hrbtenica je v redu, je v redu. Težav, okay. Ja. Ker nekaj se mi kaže, veste, na živčevju zadaj, v hrbtenjači. A veste, padla sem tudi na male možgane, sem imela poškodbo. Aha. Kud pretres možganov. Ja, se je, veste, tole, jaz bi vam svetovala, dejte kar ustrajati, ker bo potrebna še kakšna terapija. Jaz vam tole delam in bova tudi kar naredili še, bom še delala nekaj časa, da se tole reši.
oziroma vsaj izboljša, ne, da nastanejo res tiste nove celice, da se stvari povežejo. In odstrani bistvo tisto, kar ni v redu, ne. Ja, lepo prosim. Čutam tudi bom rekla, nekšne strahove, tako strah me prihodnosti, tako. Ja, to je tudi to, kar sem prej govorila, ne, ko smo imeli pogovorno oddajo. Včasih so te strahovi potem še dodatni pritisk pri ozdravitvi in je lahko še težje. Ne. Neki strahovi in dvomi in se skupaj potem pripelje do res tazga kar močnega pritiska. Jaz vam svetujem, da poskuste to spustiti. Naj vas ne skrbi. Veste, mi smo na zemlji zato, da se učimo in zato, da se imamo fajn in da uživamo in da smo srečni. Zdaj pa od vsakega posameznika odvisno, kako bo to izpeljal. Ne? Moje stališče je pač tako, ne? Da se treba res učiti skozi srečo, skozi veselje, ne vedno skozi trpljenje. In nima vas česa biti strah. Kako ste? Ja, kar v redu. Kar v redu? Spremljam terapijo, aha. Da bo čim boljše. Da bo čim boljše, a ne? Da bo čim bolj učinkovito tole delovalo in tudi za čim dlje časa, a ne? Da ne bo treba potem ponovno spet klicati. Če pa boste imeli občutek, pa kar pogumno, prav? O, vas bom še, ker sem no, vas zdaj zasledila. Ja, prej sem klicala to gospo, ki je na porodniški zdaj. Aha, Tanjo, a ne? Ja. Ja. Sej mi dve delava enako skalar pransko tehniko. Tako da to sva se tudi pri enaki učiteljici učili. In mi je pomagal, tako da sem si prvo šiva enkrat na mesec. Ja. No, super. Evo, takole. Mi da sva tudi tole dokončali, tako da boste tudi boljše. Najlepša vam hvala. Prosim. Lepo bote, lep dan vam želim pa srečno nasvidenje. Ja, enako jaz vam hvala, Dio. Hvala, nasvidenje. Takole, za vse tiste, ki morda želite čiščenje čakr ali pa vprašanja, ki vam ga bo ponudilo nihalo, se lahko obrnete na Stefani. Stefani je terapevtka, prav tako pa gleda tudi v Lenormand karte, tako da vam lahko hkrati tudi napove prihodnost, če želite, če vas zanima in če imate strahove glede tega. Veste se, kar se mene tiče, zadeve zares delujejo na neki višji ravni. Ne? Tako kot sem omenila, skalarna energija, ki prehaja skozi čas, lahko skozi prostor, ne izgublja na moči, ja, delujejo stvari tudi na čas, a ne? Tudi čas ni ena taka, bom rekla, trdna stvar, gre naprej, gre nazaj, vidi se to. Jaz pogosto dobim tudi to vid, kaj je bilo in pa kaj bo. In prav tako je to nekaj, kar nam je dano, ni to nekaj prepovedanega, nekaj izven, je to nekaj od zgora iz svetlobe. In zato tudi Stefani vam bo preko Lenormand kart, ki so njen pripomoček pri tem, da vam poda odgovore, povedala kako in kaj. Če imate kakršnekoli težave, strahove, dejte si to prečistiti pri Stefani, ki je strokovnjakinja. Z nihalom, kameno strelo, vam bo odgovorila na razno razna vprašanja, karkoli vas zanima, zdrave počutje, ljubezen, finance, a ne? Seveda pa danes, ko imamo prav takole energijsko delo, pa je super, da pokličete za čiščenje čakr in za to, da reši vaše težave. Dober dan. Ja, dober dan, Ana, po telefonu. Jaz imam pa bolečine v hrbtenici in v do spodnem delu trebuha, mislim, da mi maternica nekaj nagaja, uhala, kaj. Ja, bom jaz kar pogledala, kako je spodnji del, pa bo šla čim prej tudi na praktično, a ne, da vam kar zažem. Ja, pa, a veste, da sicer dol je, a ne, se vidi, da je neka teža, ampak pretočna pa ste. Pretočna pa ste, tako da bi težko rekla, da je tukaj nekaj zelo močno narobe, oziroma je občutek, veste, kot da se stvar nekako rešuje. Je bilo že hujš, čistko po domače. Ja, ker jaz sem bila operirana na srcu in jemljem za prekrvavitev. V redu. Zdravila, v redu. Ja. No, super, super. Tako da bova mi zdaj tole kar naredila. Jaz sem vam naredila v zadnji hrbtenico,
pa tudi spodnji del trebuha. Hkrati pa bomo naredili eno tako celostno terapijo, da se povežete sama sabo, da veste, kako bi rekla, da postanete eno sabo, ne? Da bo vse skupaj laufal, tako, štimal. Hvala. Ja. Ok, pa bom kar stole naredila. Dajte mi povedati, kakšne imate pa težave s hrbtom, hrbtenico? Ja, bolečine imam non-stop v hrbtenici. V redu. Zgornem, včasih bolj v zgornem, včasih zjutraj najbolj v spodnem delu hrbtenice. V glavnem bi se rekla, da se prestavlja. Imela sem pa diskus hernijo. V redu. Jaz bom kar neuroterapijo zdaj tudi naredila. Pa osteoporozo. Osteoporoza. Zdaj lahko, da bo malo toplejš tamle čez hrbtenico. Zelo tako, no? Meni se kaže, da stvar ni tako grozna, da se ne bi dala urediti. Ne? Mislim, urediti se vsaka stvar se da urediti, ampak da ni tako težka pot do tja. A ne? Zdaj, a ste vi že se zdravite, nekaj počnete, nekaj delate, nekaj se je že, kako bi rekla, zbudilo in pelje naprej stvar. Mogoče ste tudi sama naredila. Operacija je bila, ne, z srcem. Ampak s hrbtenico se pa tako zdravim, terapija sem imela večkrat. Sem zadnje čase mi ne pomagajo terapije. Ne pomagajo več, take, fizične, bi rekla, s temi aparati, ne. Ok, dajte zdaj, mogoče smer pozornost kar na hrbtenico, pa mi povejte, kaj se dogaja, oziroma kako je z bolečino. Ja, zdaj bi rekla, da zdaj le ne čutim toliko bolečine. Če se prepogibam, recimo mi tudi zašteka, ne, pa težko se prepogibam. Te se to le delam? Pa slabo imam gibljivost, recimo, tako obračati se ne morem. Pa to, razumem, ja. Da nazaj pogledati ne morem, pa tako naprej. Tako da sem en kol za bit, imam v hrbtenico, imam občutek. Ja. Razumem, ja. Nič hudega. Jaz imam tole delam, jih čami delam tudi za bolečino. Tudi za bolečino, mislim, da se v bistvu tole, da bo lažje, ne? Lažje tudi rešiti naprej stvar. Takole. Jaz bi vam svetovala tudi kakšno terapijo, no? Če boste mogoče, jutri bom spet, pa bom tudi delala neuroterapijo, lahko tudi še ponoviva, oziroma, če vam je boljše, tudi čez par dni, ne? Ampak tukaj, veste, zelo je fajn, kako bi rekla, dober potencial je, no? Stvari se vidi, kot da je nekaj se že začelo dogajati in lahko naprej peljete, no? Tako da jaz mislim, da tukaj ni tako težka pot. Ni tako težka pot. Tako da kar dajte vstrati, poskusite tudi razmisliti, kaj tisto, kar vas drži na mestu, kaj tisto, kar mogoče morate opustiti, da boste bolj svobodna, da boste v bistvu res bila bolj vi, taka kot ste. No? Tako, ker vas pač vidi se, da vas pa neke določene stvari tudi tiščijo. Ne? In če srce... Tiščime zato, ker je umrl sin, ne? Ja, in... Ampak, a veste, jaz vse vem, to je, zna biti, to je grozna izkušnja, ne? Ampak nekaj vas ne pusti naprej. Zdaj pa, nekako, veste... Tudi sama tako čutema, veste? Tako, ja. Tako, da sem nekaj zavezana nekam. Nekje vas je dol zabilno in vas ne pusti naprej. In poskuste malo se v to smer, ker vidi pa se, da želite naprej in imate dober potencial. No, tako da jaz vas spodbujam o tem. Ok, lepo bodite. Hvala vam. Lep dan vam želim, srečno. Hvala, hvala. Nasvidenje. Tako,
Če ne dobite mene, še vedno se lahko obrnete na naše svetovalce, tekom oddaje bodo dosegljivi in prisotni. Nič 9, nič 3000, naj vam omenim, da tudi oni delajo z energijami. Energijski pranoterapevti so med nami in vam bodo znali pomagati tudi za bolečine, če so še tako hude. Tako da kar pogumno, nič 9, nič 3000, pa si poglejmo. Spremembe nam prinašajo osebno in duhovno rast. Kaj storiti, da bi resnično naredili korak naprej v življenju? Kako najti svojo srečo? Svetovalci Kozmike so tu za vas, da vam pomagajo sprejeti prave odločitve v pravem trenutku. Pokličite jih za zasebni pogovor na številko 090-3000. Takole, zopet smo skupaj. Jaz sem vesela, da sem v vaši družbi, da lahko čim več naredimo in danes je dan, ko nam tudi stvari stojijo ob strani in se da, a ne se da. Tako da, če imate težave, če imate bolečine, se lahko obrnete tudi na Tjašo. Tjaša je ena izmed novejših terapevtk pri nas, pa vendarle odlična in močna oseba. Veste, jaz... Tudi, če ne srečam človeka v živo, zelo hitro potem ga začutim, ga premerim, potipam, da vidim, kako je in kaj se dogaja. In Tjaša, veste, sem jaz zaznala zelo tako mehko, zelo nežno in zelo močno. Veste, včasih ni moč v tem, da greš takole naprej, ampak je moč v nežnosti, o mirnosti, o tem, da se lepo na počasi, veste, na gladko stvari spreminjajo. In Tjaša, jaz vam svetujem tisti, ki imate težje stvari, težje morda bolezni, fizične bolezni, težje bolečine, dajte se obrniti na Tjašo. Lahko v tem trenutku je prosta, na nič 9, nič 3000 pa jo boste dobili, a ne? Kar rečete Tjašo. Drugače Tjaša odlična tudi za živali, tudi za živali, če ima bolezni, jeste, se živali so, kot vedno, vsako dajo, povem, naše velike učiteljice, spremljevalke, življenjske spremljevalke in nam ogromno dajo in tudi pravijo, da minim. Tako da, če imate bolno žival, hišnega ljubljenčka ali pa morda ne majhnega hišnega ljubljenčka, konja, morda kakšno večje, a ne hlevske živali, Tjaša. Tjaša poznala na energijski način počistiti, vem to, zato ker tudi jaz delam za živali in jo zaznam, da na tem področju bo znala urediti stvari. Torej, Tjaša, nič 9, nič 3000, se lahko obrnete na njo, če imate težje stvari, težje bolezni. Potem pa imamo tukaj z nami tudi vse ostale, tako da kar pogumno se lahko obrnete na njih, jih pokličete, kontaktirate, da se stvari spremenijo, peljejo naprej. Kot sem omenila že prej z Mojco, ko sem se pogovarjali, terapevti smo tukaj zato, da vam pomagamo seveda pri tem, da sami naredite en velik, ogromen korak naprej. Pa naj bo to, veste, lahko... Nas v to pahne fizična bolečina, lahko nas v to pahne osamljenost, tesnoba, kakorkoli. Ne? In tukaj smo zato, da pomagamo, tudi jaz osebno vem, da nekako je moja pot ta, da pomagam ljudem. To ne pomeni, da vas bomo odrešili in rešili. Sami ste tisti, ki lahko največ naredite sami zase. Mi pa vam s tem pomagamo, ozavestimo, prečistimo oziroma, veste, kako bi rekla, umaknemo zavese. Ne? Tiste tančice, ki omejujejo vsakega človeka, ker ko smo v neki težavi, smo pokriti z njo, je težko potem narediti en korak naprej, tudi če si ga še tako močno želimo. Zato vabljeni, nič 9, nič 3000 je telefonska številka za vse tiste, ki pa želite, a ne narediti korak naprej oziroma želite neke spremembe v svojem življenju. Tako, naša oddaja gre k koncu, ne pozabite jutri. Bom prav tako jaz z vami in bomo nadaljevali z nevroterapijo, zato vsi tisti, ki morda želite še poklicati oziroma niste prišli na vrsto, lahko pokličete ponovno jutri, bomo delali zopet nevroterapijo, tudi cancer terapijo, tako da sem vesela, da smo lahko predstavili nekoliko bolj podrobno tudi to tehniko. In da se lahko stvari potem z nami in tudi z vami, a ne, skupaj, da lahko skupaj zgradimo potem boljši svet. To je tudi moj namen, da se to v čim večjem številu zgodi. Vse se dogaja, a ne, se dogaja in je fino zato, ker gremo potem v boljši svet. V boljši svet, boljši jutri, bolj smo ozaveščeni, povezani sami s seboj, pa tudi z drugimi. In ko enkrat se začne to dogajati, ko enkrat, kako bi rekla, razumeš to, da smo vsi povezani, čisto vsi, vsak človek je povezan z mano, s tabo in potem gre ta kolektivna zavest skupaj naprej v novo dimenzijo.
Zato, če imate težave, obrnite se na nas. Jaz vam bom vedno povedala tako, kar je, ne pa z nekimi olepšavami, ne? Da potem veste, na čem je treba delati. Torej, vidimo se jutri. Lahko mi napišete na Facebook, če vas kaj zanima. Tako da, lep dan vam želim pa srečno.